saj vi kot predsednik Novaka, torej kakšen je zdaj sklep, lahko malo sam pojasnite, zdaj kako gre naprej. Do 18. pričakujete kaj vprašanja za ZPS? Tako je. Jaz sem vesel danes konstruktivnega delovanja tako opozicije kot koalicije, da so podprli, to se pravi ta predlog mandatno volilne komisije, da prvo zaprosimo zapisno dovoljenje, zapisno obrazložitev, pisno mnenje zakonodajno-pravne službe in na osnovi tistega prejetega mnenja bomo potem odločili o tej zadevi. Kratka, to je zelo pomembno, da ne bi bil sprejet kakšen napačen sklep. Jaz se kot predsednik mandatno volilne komisije absolutno ne želim, da bi bili podani kakšni nezakoniti sklepi oziroma da bi bili tudi sprejeti takšni. Skratka, mora biti pošteni in je ta prava pot, da to dobimo in ko bo, bomo to dali na nasled, pač eno od naslednjih sej mandatno volilne komisije. Kakšno časovno okvir bo približno računate, da bo se pravi, da 18, da pričakujete vprašanje, kaj pa pol naprej? Ja, jaz mislim, da tako v 14 dni, 3 tedne se mi zdi nekako tako, da zakonodajno pravna služba, to je moja ocena, da v tem času bi oni to pripravili in potem dali mandatno volilne komisije, mi pa bi potem takoj, ko bo možno, dali na naslednost, na eno od naslednjih sej pač mandatno volilne komisije. Torej, čez kakšen mesec približno. Ja, mesec, tako, to je nekje, v enem mesecu bi rekel, to sigurno mora biti. Potem, samo v primeru Židan ali boste kaj širili to vprašanja, slišali smo, pač nekateri so govorili o tem, da je celo 9 odprtih. Ja, ne. Rekli smo, bil je predlog, da bi razno vprašanja z tega področja, ampak to bi bilo preširoko. Zdaj govorimo o enem primeru Gregorja Židana in sem rekel, da naj postavijo pač takšno vprašanje, ki so vezane direktno na ta primer. Ampak drži pa, da je 9 poslancev zaprosilo v začetku mandata, če smo prav razumeli za dodatno dejavnost, pa tega niste potem odločili. Torej, v tem trenutku nihče nima dovoljenja za opravljanje dodatne dejavnosti. Ne, v tem mandatu je bilo 9 zahtevkov in 9 je bilo pozitivno rešenih. 5 je pa še odprtih, ker v tistem času potem, ko smo pripravili te spremembe, novele zakona o poslancih, bilo je že nekaj drugih zadev in verjetno nekaj tistih od drugih zadev so bili breko krivi, da potem ta novela ni bila sprejeta, takrat bi to zadevo že imeli rešeno. Se pa danes odprlo tudi vprašanje primernosti zakona o poslancih in zakona o integriteti in preprečevanju korupcije. Boste kaj poskušili te postopke? V preteklosti se je govorilo, da treba ta dva zakona popraviti in prilagoditi temu, kar vam povzroča praktično težave v vsakem mandatu. No, se to sem na koncu potem tudi rekel, da kot predsednik mandatne volilne komisije prevzemam nase, da bomo v čim krajšem možnem času pripravili, vse takrat so že bile pripravljene spremembe, ki bi to usklajenost, zdaj neusklajenost obeh zakonov, da bi te neusklajenosti odpravili in da v bodoče do takšnih in podobnih primerov ne bi več prišlo. V katerem primeru je, če nas lahko spomnite, na zadnje prišlo do te debate? Ja, to je bilo pri poslancu Ferencu Horvatu. Ne? In rekel sem ponosen, da smo takrat sledili mnenju zakonodajno-pravne službe, čeprav je večina nekako trdila drugače in se je pokazalo, da smo v državnem zboru prav odreagirali KPK, pa veste, je pa, da je rekel takrat, ugotovil nezdružljivost delovanja Ferenca Horvata tako na lokalni ravni, kjer skrbi za interese mađarske narodne skupnosti in po državnem zboru kot poslanec manjšine, to se pravi dela isto. In oni so nekako potem tudi objavili to svojo odločitev na svoji spletni strani in smo slišali včeraj oziroma predvčerajšnjem po Mariboru, oni sprožili sodne postopke, da pač niso odločili pravilno. In sem vesel, da mandatno volilna komisija državni zbor je v tistem primeru odločil tako, kot je v resnici prav. A vas vem, da sem še to za pojasnilo. Ne? Začela se je seja praktično z obstrukcijo poslancev LMŠ. Problem je v tej delitvi delovnih teles, ker nepovezani poslanci še vedno niso vključeni na tak. A lahko to pojasnite, kaj je bil ta zaplet na začetku in pokomentirate to obstrukcijo? Ja, LMŠ pač zdaj na vsaki seji vsakega, kolikor vem, delovnega telesa to problematizira in potem izvajajo obstrukcijo. Jaz mislim, da obstrukcija ni pravi
pravi način delovanja. Mislim, da smo poslanci, poslanke državnem zboru, da delamo, za delo dobimo plačilo, ne pa, da to obstruiramo. Moram reči, pač tukaj je prišel do tega zapleta, ampak dejansko, pravno, formalno gledano, da je v poslovniku državnega zbora, piše besedica, lahko so nepovezani poslanci, člani, matični delovni teles, lahko pa tudi ne. Praksa je bila, da ja, in tudi zdaj bo praksa ta uveljavljena naprej, da bo. Seveda se pa morajo med sebojno tudi dogovoriti. Dej so si svoje napravo, tri mesta v enih delovnih telesih smo se jih mi že odrekli in smo pisno to podali. Zdaj, kolikor vem, tudi koalicija oziroma SMC je že tudi pripravljen predlog tistih 12, jaz sicer nisem videl, in to se morajo pač dogovoriti. Vedno je to dogovor, ne? Ker tisti predlog od nepovezanih poslancev pršil, to je bilo, oni so kar napisali, kaj si želijo, in celo tri vodstvena delovna mesta, vodstvena mesta, ampak to ne moreš kar enostransko. To je vedno dogovor vseh, in ko se bodo dogovorili, potem bo brez problema. Jaz mislim, da bo to hitro, no? Da bo to hitro in mislim, naslednji kolegi bi to moral že pravzaprav rešiti. Skratka, v Desus smo mi to, če za Desus sprašujete, poslanska skupina Desus to odobrava, to se pravi, da dobijo ta delovna mesta in normalno dela in glasujejo na matični delovni telesi. Če smem samo še eno vprašanje, tudi zdaj na tem glas, pri tej točki na obregu že, da ni bilo še eni glas rado. Ja, ni. Ne, okay. To se so oni sami odločili in so šli. Ja. Dva člana maja in sta odšla. Gospod Kršek, ko ste ravno pri Desusu, jutri je pri Desusa svet in izvršni odbor, kaj na mizi, kako vroče je spet v Desusu, se spet lomi med vami poslanci in začasnim vodstvom stranke? Ja, lejte, na naših organih je vedno pestro, imamo takšno članstvo, imamo take člane organov, ki so v organih stranke, ki čisto drugače gledaj na naše delo kot mi. Dejstvo je, da je poslanska skupina Desus tako uspešna v tem mandatu. Vse, kar smo dali pravzaprav v takrat v koalicijsko pogodbo, ko smo še bili v koaliciji, se redno izpolnjuje. Vse smo tisto izpolnili, nekaj zadev se bo še tudi zdaj imamo nekakšnega zadovila, da bo. Skratka, vse tisto bistvene zadeve iz programa Desusa bomo mi izpolnili, ampak to ni zadosti očitno nekaterim v stranki, ki mislijo nekako drugačno, oziroma politično, gre se pa nam seveda za izpolnjevanje programa. Ne? Da nam nekateri očitajo, da ne izpolnjujemo program stranke Desus, mi ga pa izpolnjujemo 100%. Je, bi rekel, bi bilo smešno, je pa žalostno. Pa kaj je jutri torej na mizi, kakšne so teme teh obeh pač in IOA in sveta stranke potem? Ja, lejte, kolikor vem, v glavnem, nekateri želijo dva sklepa podati na izvršni odbor in pa svet stranke. Eno je, da hočejo zamenjati predsednika sveta, gospoda Urha. Drugo pa je mandat tudi, da bi tudi izključili poslance, poslanske skupine iz stranke. Ne? Zdaj, mi se bomo poslanci udeležili iz tako izvršnega odbora, prvo tudi vodstva in pa potem sveta, bomo predstavili, bomo zagovarjali to, kar mi delamo. Potem je podločitev na njih. Ne? Če bo pri njih prevladalo takšno mnenje, kot ga imajo, čeprav je seveda absolutno nepravično, bi rekel, potem pač bo. A kaj vse, da bi izključili, to je predlog? Ja, ne tako uradno, ja, uradno govorijo, mislim, uradno sliši se, da bi pač izključili poslance poslanske skupine Desus, ne? Dobro, Robert Polnar je član, ampak njega so že izključili. Ampak se o tem odločijo potem na zadnje regijske odbore, občinske odbore, kako točno? Ja, tako, ne? Če bi zdaj bil, to se pravi, na izvršnem odboru, sklep sprejet, pa potem gre na svet stranke in bi potem bil sklep sprejet, da se poslanci poslanske skupine izključijo, gre potem na poziv na občinski odbor, to se pravi tam, kjer je poslanec pravzaprav članjen. Ne? Jaz recimo, ker sem iz Hrastnika, bi potem izvršni odbor oziroma svet poslal na občinski odbor Hrastnik in oni bi se odločali, a zdaj sem jaz res tako slabo delal oziroma popolnoma narobe, da si zaslužim izključitev.
Seveda, če pa občinski odbor, zelo temeljna organizacija tega sklepa ne bo spoštovala, ne bi, potem ima pa možnost, da izvršni odbor v roku 30 dni, to so 30 dni, če občinski odbor ne bi odreagiral, ne bi to naredil, lahko te izključi potem izvršni odbor. Zdaj, uradno teh sklepov, se pravičujem, ni na dnevnem redu. Pričakujete torej, da jih bo predsednica predlagala v razširitev dnevnega reda, ali kaj bodo na licu mesta, recimo? Okay. Ja, ja, lahko, lahko. Zdaj nekako slišimo tudi zdaj neuradno, ne vem, da so pač ne štirje pokrajinski odbori to predlagali, to pa je več kot tretjina mora predlagati, ne, in zdaj, če je to res, potem lahko na sami seji seveda to predlaga nekdo, lahko začasna predsednica, potem se bo poglasovalo o tem, ne. Je pa zdaj dejstvo seveda, ne vemo zdaj točno, kakšno je razmerje tu, kdo bo to, kdo to breko bo zagovarjal in kdo bo proti. To bomo šele videli. Če bi prišlo do izključitve, vi me razmišljate, da bi morda zapustili tudi poslansko skupino Desusa ali bi v njej ostali? Ne, tega veselja jim ne bomo dali. Ne, tega veselja jim ne bomo dali. Mi smo ves čas poslanci poslanske skupine Desus. In tudi bomo ostali poslanci poslanske skupine Desus, tudi če bi se nas, mora biti, stranka, reko organi, odrekli. Ne? Ker mi smo, veste, da je že dolgo nazaj bila, ko so se te turbulence začele, da se nekako razmišljalo tudi, da bi mogoče ustanovili skupino nepovezanih poslancev, vendar smo rekli, da si to, reko, da to ni pravilna pot, no? Da moramo ostati, smo v tej stranki, ves čas delamo in bomo delali, delamo in bomo delali do konca kot poslanci poslanske skupine Desus. So še nov status Desus parlamentarne stranke, če bi stranke? Če bi ostali parlamentarna? Ja, če je Desus potem parlamentarna stranka? Ja. Seveda ne, ne. Sej to je problem, breko problem, njihov problem, ki očitno zadeve ne razumejo. Ne. Vem, da je nekdo na Twitterju napisal, da v svetu ne pozna stranke, ki je parlamentarna, da bi izključili, da bi organi izključili poslance in da bo prostovoljno postala neparlamentarna stranka. Tega v svetu ne, jaz verjamem, da bo tukaj prevladal razum. Zdaj sem že slišal, da nekateri, ki so bili zelo negativni, zdaj že malo drugače razmišljam, ampak to je neuradno, pa bomo videli. Skratka, to bi res bilo, to bi bil unikum v svetu, da sama stranka, če želi, da iz parlamentarne postane neparlamentarna. To upam, da pa tega ne bo prišlo, da bo razum prevladal. Ker nekaj govorice je tudi o nekem povezovanju s trenutnimi nepovezanimi poslanci, je to do vas kaj prišlo, ste vi temu naklonjeni tudi? Govori se, da bi gospod Zorčič lahko kandidiral za predsednika stranke. Lejte, glede povezovanja, kakršnega koli do mene ni prišlo. Jaz sem pač sicer zdaj sem namestnik vode poslanske skupine, drugače rečem, jaz sem pač navaden poslanec, lahko so kakšni razgovori, o teh ne vem. Kar se tiče, da bi gospod Zorčič postal predsednik Desusa, to se ne bo zgodilo, to ni mogoče v skladu z našim statutom. Statut pa dobro poznam, pa ne bom zdaj v podrobnosti razlagal, ker nekateri peljejo eno tezo, kako bo na kongresu tretjina ga predlagala in bo potem postal predsednik Desusa. To po našem statutu ne gre. Zakaj? Mora biti član? Mislim, to mora biti verjetno, ja, član stranke, ampak ja, seveda, druga, če kaj druga, lahko so člani ta čas, ne? Seveda. Dobro, zdaj sem rekel, da ne bom do konca povedal, pa do zdaj pač povedal. Ja. On niti ni naš član, ne? Ni član stranke Desus, tudi če se včlani. On, tisti, ki kandidirajo za predsednika, so morali biti evidentirani od nekih pokrajinskih odborov. Evidentirani. To se pravi, nekdo ga je mogel predlagati, je bil evidentiran v postopku. Zočiš ni bil evidentiran, ker niti naš član ni. Mi imamo tri kandidate, te so bili evidentirani, izmed teh treh kandidatov bomo na kongresu potem tudi se odločali, kdo bo postal novi predsednik. Katerega podpira poslanska skupina? Nobenega, no, mislim, nobenega, jaz nismo o tem govorili, jaz mislim, da v svojem imenu rečem, da ne bom podprl več javno nobenega, nagibamo se, ne, to je neuradno, da mogoče do poslanske skupine ne, ko smo to podpirali, so nas breko kakor obsojali, da niti poslanska skupina kao, mogoče nima te pravice, da bi nekoga javno podpirala, če je več kandidatov, mi smo takrat podpirali Karija Rjavca, v večjih mandatih, ne, in na koncu vidite, kako se je zgodilo in jaz osebno sigurno ne bom podprl več javno nobenega. Kako se bo poslanska skupina še odločala, to ne vem, no, ampak
vidimo, če si preveč pošten, če poveš svoje mnenje, prav je, da poslanci povemo, kako gledamo, pa za nekatere pač to ni v redu in potem zlorabljamo. Samo še kdaj imate jutri Kdaj se jutri dobite? Kdaj se jutri dobimo? Ali ob 11. bomo ob 3. Ob 11. je izvršni odbor, ob 15. je svet stranke, on pa na gospodarskem razstavišču. To se pravi, da niti teoretičnih možnosti ni, da bi po vašem ceni, da bi gospod Zorčič kandidiral, ker pač ni član in tudi zaradi tega ne more referiti na kongres in tretjino... Jaz sem hipotetično je, če rata član prej, pa če ga po tretjina kandidata na... A ni fora, se ravno to je kreč? Ne, ne, te postopki evidentiranja so bili, do enega datuma in tam so bili evidentirani ti trije kandidati in zdaj to ni več. Na samom kongresu tretjina lahko. Pa vse sem vam povedal, da bi moral biti evidentiran v predhodnih postopkih do določenega datuma, ne vem zdaj, kdaj je bilo to nekje aprila, se mi zdi, do takrat. Tisti, ki so bili evidentirani, so lahko kandidati, zdaj več doben kandidat ne more biti, toliko poznam, statut in tudi naša statutarna komisija bi morala odločiti tako, kot sem jaz rekel, ker je to po statutu, ko so tudi glede morebitne kandidature Jožeta Podgorška, ker mu je samodejno, ker ni pač odstopil, ko je šla stranka v opozicijo, on je bil minister koalicije, ker ni odstopil, v statutu piše, da potem mu avtomatsko, če sam ne bo odstopil, preneha članstvo in potem, ko se je hotel zdaj včlaniti, razumem statutarno komisijo, da je odločila pravilno, ker je zdaj še v istem položaju. Ne? On je še vedno minister, ne? Ni naš minister, ampak je minister v vladi, mi smo v opoziciji, to je isto, zaradi česa mu je prenehal peč, avtomatično to članstvo. Tako pa zadovoljite se, kolega sprašujete na samem kongresu, pa ne more priti do novega kandidata, mislim, do evidentiranja novega kandidata. Ja, na samem kongresu to ni možno. Ja, ne more. Če bi bil evidentiran prej, ne, pa moraš dati tudi soglasje k kandidaturi, ne, pa recimo nekdo evidentiran je bil, pa ni dal soglasja kandidaturi, pa bo potem kongres in bi se pa takrat pa premislil, bi rekel, zdaj pa bom dal, ker evidentiran je, podal soglasje in bi lahko s tretjino potem delegatov na kongresu pa potem lahko bil, to so prav, normalno na volitvah in potem tudi izvoljen, če bilo. Samo še to ste omenili gospoda Podgorška, ali zdaj on ni član stranke, ni v bistvu v opoziciji, pravite, sodelujete vendarle z njim, se slišite, ne. Da je veljal, da ima vašo podporo. Ja, v bistvu nič posebnega ne sodelujemo, mi smo v opoziciji, on je v vladi, da kakšno kavico, da izpijemo se, kaj tako pogovorimo, ja, ampak sodelovanja pa normalnega ni, ker ne more biti. Ne? Stranka se odločila, smo v opoziciji, mi smo v opoziciji, mi to spoštujemo. Seveda pa vedno pravim, to pa je mogoče dobro za vas, pa da povzamete, ker nam tudi tu učite nekaj Maša kot Ciper, vedno bolj skrbi za Desus kot za SAP, ne? Jaz pravim, ne za SAP skrbi, da smo v opoziciji, ampak Desus je razumna opozicija, ki podpira tudi dobre predloge, z katere strani pridejo. In mi nismo brezumna opozicija, ker nekateri mislijo, da ker smo v opoziciji, moramo, ne smemo čisto nič podpreti strani, če pride z koalicija, da bi morali tudi, če so rekel, škodljivi predlogi, bi morali glasovati proti, mi pa tega ne delamo. Ker je dobro za člane, za naše voljivce, mi podpiramo. Ker ni dobro, seveda ne podpiramo. Tudi danes mogoče sem pa zdaj v tej primeru Gregorja Židana mogoče koga pozitivno presenetil, ker sem javno povedal, da pač niso izpolnjeni pogoji za odvzem mandata, ko sem mislil, da bo zdaj, da bom bez zdaj drugače reagiral jaz, kot predsednik mandatno-volilne komisije skrbim, da bo zakoniti sklepi, je še kako drugače, jaz drugače ne bom reagiral, dokler bom pač predsednik. Lahko da že naslednji mesec ne bom več, bo kdo drug, ampak pri meni bo šlo, to se pravi, pravna podlaga je tista, na kateri se jaz odločam. No, o tem bo se pa se zdaj povedala. Tako. V redu. Hvala.